Lepo pozdravljeni, dragi in drage gosti, ki nas spremljate preko našega YouTube kanala v novem ciklu dogodkov karierne zgodbe, ki jih organiziramo v sklopu kariernega centra Univerze na Primorskem. Kar nekaj mesecev je preteklo od zadnjega srečanja in veseli nas, da se nova sezona kariernih zgodb z novim akademskim letom zopet začenja. Ker na naših srečanjih gostimo izjemne posameznike, ki so v življenju nekaj dosegli ali nepričakovanega doživeli, smo najprej pomislili na zelo posebno gostjo, ki poseblja pogum in ustrajnost, da bi se na Univerzi na Primorskem posebej obeležili rožnati oktober, ki je znan tudi kot svetovni mesec boja proti raku dojk, smo v goste povabili Jano Koteska. Jana je zelo posebna ženska, ki je pripravljena deliti svojo zgodbo z nami. Sicer pa je diplomirana notranja oblikovalka, manekenka in ženska, ki se je uspešno spopadla z rakom. Jana, lepo pozdravljeni in dobrodošli pri nas na Primorskem. Hvala, lep pozdrav tudi vam in hvala za povabilo. Danes bomo skušali spoznati vašo karierno in tudi življenjsko zgodbo. Pa začniva na začetku. Svoje otroštvo ste preživeli v Sevnici. Blizu. Rečem v Sevnici, ker je Loka zelo majhna vas in večinoma potem ta okolič bolj pozna Sevnica kot mesto. Zdaj pa sploh, ker je to svetovno znano mesto zaradi naše Melanije, v Sevnico sem pa hodila v osnovno šolo. Kakšni spomini pa vas vežejo na vaš rojstni domači kraj, vaše otroštvo? Krasni, lepi in tja se danes, ne danes, ampak po jutrišnjem vračam, skušam biti skoraj vsak vikend tam, če mi le uspem, zato ker je res narava, mir, tam se spočijem od nore Ljubljane, če lahko tako rečem. Na vas je bilo življenje včasih zelo bolj zanimivo, bolj doživeto, bolj čutno, z vsemi živalmi, ne vem, moja babica je imela pač na doma na dvorišču prašičke, kokoši, psa obvezno, zajčke, razne domače živali in to so bili moji prijatelji, jaz sem se igrala z njimi. To se v bistvu spominjam, no. Zato sem zelo, danes, ko gledam mlajše otroke, ki so vsi na teh telefonih, si mislim, da sem imela res srečo, da sem odrašla tam, kjer sem. Pa ste ohranili še vedno stike, prijateljske stike s temi iz otroštva? Bom rekla, da ne. Se kar naše poti so se kar razšle hitro, že v srednji šoli, da sem v stiku sem samo morda z dvema prijateljicama. Ena se je tudi na Primorsko preselila, ena je ostala v Sevnici. Kje pa ste obiskovali srednjo šolo? Ja, po osnovni šoli v Sevnici sem obiskovala prvo gimnazijo v Celju. Tako me je v bistvu celo otroštvo spremljal vlak, ker je moj prevozno sredstvo. Postaja v Loki in vlak gre vsako smer, vsako uro, tako da smo zelo povezani tam, ne glede na to, da je to vas. V Celju se ne spominjam toliko iz srednje šole. Vem, da sem bila, v osnovni šoli sem bila odličnjakinja, v srednji šoli sem bila pa tako, taka zlata sredina vedno in mi je kar ustrezal. Ali vam je srednja šola še kaj poleg znanja dala za življenje? Ja, bom rekla, tam sem prvič nekako z mediji, stopila v stik z mediji, ker sem bila navijačica šolske košarkarske lige in smo, da rečem, začele potovati po Sloveniji z našimi fanti. Tam sem tudi, so me povabili k tekmovanju za mis navijačic, to je bil moj prvi stik, da sem ga prišel v časopisu, je bilo wow, ne, takrat. In pa našel me agent iz
agencije, modne agencije v Ljubljani in me povabil v bistvu k sodelovanju, da bi me zastopal in me v bistvu že v tretjem, četrtem letniku sem hodila v Ljubljano na razne audicije. Sicer o manekenstvu bova kasneje nekaj več povedali, o vaši poti v manekenstvu. Ob koncu srednje šole vsi razmišljamo, kam se vpisati naprej. Ste imeli vi kakšno posebno svetovanje, so vas starši doma usmerili ali ste vedeli že od začetka, kaj želite početi v življenju? Ne, nisem vedela, kaj želim početi v življenju in mogoče je lažje tistim, ki vejo že od začetka. Ne vem, ko bom velik, bom pa zdravnik, odvetnik, ne vem, jaz pač nisem vedela, kaj bom in sem ravno zato iskala neko svetovanje takrat. V bistvu sem potem se pozanimala, da je na Zavodu za zaposlovanje bila takrat ena anketa, ki je prišel si tja, si se najavil, izpolnil na računalniku in te je v bistvu program sam ven vrgal že kar poklica, ne, za katerega naj bi bil ti, naj bi ti bil namenjen. Ne. In takrat mi je prišel ven poklic filmski režiser. Filmski režiser danes nisem, sem pa režiser, če lahko rečem, svojega življenja in vsega, kar je povezano z mojim delom. Ne. Po srednji šoli, ker še vedno mi ta moj odgovor, ta anketa ni dala pravega odgovora, sem se vpisala na ekonomijo, kar se velika večina gimnazijcev tudi je od, od mojega letnika. In moram reči, da sem po slabem letu ugotovila, da to ni bila ravno dobra odločitev. In sem pustila študij in sem takrat šla v Los Angeles k mojim sorodnikom in sem tam poskušala z drugo kariero, z manekenstvom. Tako sem si vzela malo pauzo. In za premislek, kaj želim v bistvu početi v življenju. Jaz sem se skozi ustvarjala, delala doma, žagala, barvala. Zelo taka dela, ko sem bolj fantovska. No? Moj oče veliko delov ustvarjal sam na redu tudi in sem to po njem, ne, ker sem bila njegova asistentka, on ima dve hčeri, ki ste mu mogli asistirati in pomagati pri moških opravilih. Tako da sem se od tam, to je bila moja prva karijera, je bila zelo ustvarjalna skozi celo otroštvo. Ne, in nekako sem se danes, če pogledam, vrla nazaj k tej prvi moji ljubezni do ustvarjanja. Ne. In biti kreativen. Kdaj pa ste potem nadaljevali študije notranjega oblikovanja? Ja, minilo je ene 3 leta, se mi zdi, ko sem se jaz potem upisala 2005, se mi zdi, 2004, nekaj tazga, sem se upisala, jaz sem maturirala 2000, potem sem se pa 2004, mislim, da upisala v na takrat še visoko šolo za dizajn v Ljubljani. Jaz sem se v bistvu, ko sem bila v Ameriki eno leto in tam potovala, sem mojim sorodnikom preurejala njihovo stanovanje, sem jim šivala okrasne blazine, zavese, urejala prostore, ne, in poleg tega, da sem hodila na audicije in imela manjšo kariero, recimo, ne. Tako kot model sem to delala, ne, in potem je moja teta rekla, čeprav je sestrična od mojega očeta, rekla, zakaj jaz to ne počnem, ne, mislim, jaz bi mogla v tem delati, ne, in potem sem res začela razmišljati, aha, v bistvu res, to znam, ne, in se mi zdi, da ta prvo, kar ti znaš, kar ti je dano, v čem uživaš in si te ne troši, ampak te izpolnjuje, da moraš to početi v življenju. In takrat mi je dalo to misliti in to je bila spodbuda. Ker pa nisem želela to v Los Angelesu študirati, tam bi mogla biti 4 leta še, jaz sem pa, me je malo domotože že dajalo, sem rekla, noč grem jaz nazaj, pa sem poiskala šolo, takšno, se pravi, oblikovanje, notranje oblikovanje pri nas. Takrat je bila šola še plačljiva in ni bila priznana pri nas, ker je bila še Instituti Calegari, visoka šola za dizajn, bila kasneje in danes
Diplomirala sem leta 2013, ko je bila že fakulteta za dizajn. Starši so vas verjetno podpirali. Ali je bilo mogoče razočaranje z njihove strani, ko ste opustili študij ekonomije? Starši so me spodbujali pri vseh mojih, bom rekla, norostih, ali pa ne. Tako da tukaj imam zelo veliko srečo. So mi kar dali proste roke in so mi pustili dihati, no? Da se izživim in da izkusim tist, kar bi rada počela. Ko sem pustila študij in sem šla v Ameriko, je bilo malo pomislekov, ne? Ampak jaz mislim, da so bili bolj zadovoljni, ker sem jaz odšla tja k sorodnikom, ne? Se pravi, v neke varne roke in vse se bo že znašla. Ne? Naj gre malo tja, se naj nauči, naj gre v svet. Ne? Sem jim jaz tudi na ta način razložila in se to sprejela in me vzpodbujala pri tem. Ja. V slovenskem medijskem prostoru, kot smo dejali, ste znani predvsem po manekenstvu. To strast do manekenstva ste odkrili v srednji šoli. Ja, takrat sem v bistvu dobila resno ponudbo, da sem zakorakala v ta svet. Sicer sem pa bojda že od majhnega govorila, da ko bom velika, bom manekenka. Jaz se tega ne spomnim. Nekako je potem to ratalo. Se pravi, to je bila moja karierna prva želja. Zdaj smo ugotovili. Moj oče me je zelo veliko fotografiral. Fotografija je bila njegova strast. V študentskih letih in sem bila jaz njegov prvi model. Ne? In ko danes gledam te fotografije, se jaz res postavljam na vseh fotografijah kot en mali model. Ne? Tako da prvi sem se pa srečala v srednji šoli in potem kasneje, ko sem šla na študij ekonomije v Ljubljano, sem pa imela precej teh snemanj in pa že modnih revij. Kako pa zgleda sploh vstop v manekenstvo? Ne vem, da se opazi agent, ki na to skrbi za vas, za audicije na agencijah, ta potek? Ja, ponovadi je tako, da takrat, ko sem jaz začenjala, je bilo v Sloveniji, so bile kar tri močne modne agencije. Danes jih je verjetno ogromno, ne? Danes ne bi rekla, se je kar malo, bi rekla, ni toliko več povpraševanja niti v slovenskem prostoru, takrat je bilo zelo veliko, tudi različne blagovne znamke slovenske jih je bilo več in so vlagale v to, da so se predstavljale na modnih revijah, imele editorijale v modnih revijah. Potem kasneje, malo s krizo, je pa to vse izginilo, oziroma tega postalo zelo manj. Potem posledično tudi potreba po modelih bila manjša. Danes v bistvu sta dve recimo agencije pri nas, ki sta bolj odmevni in pa oni se bolj fokusirajo na tujino. Ne? Ker se mi zdi, če si dober, potencialno uspešen model, Slovenija je premajhen trg. Tudi lahko začneš, si nabereš neke izkušnje, če si pa resno želiš delati v tem svetu, je pa Milano, recimo, je taka prva odskočna deska za naprej, kjer sem tudi preživela nekaj mesecev. Kje pa ste bili še po svetu v zvezi z manekenstvom, morda kakšna odmevna modna revija, teden mode? Jaz sem bila v Milanu, tam sem kar precej delala. Delala sem tudi za Giorgio Armanija, za njegovo modno revijo in potem zelo kmalu sem pa se pohecala, da sem pobegnila iz Milana. Ne? Ponavadi, ko začneš sodelovati z večjimi odmevnimi blagovnimi znamkami, imeni, se ti to kar nekaj odpre. Ne? Ampak jaz sem pa glih takrat šla, ne? Zato ker se mi je zdel ta svet zelo ni bil zame, no, tako bom rekla. Ti moraš res posvetiti vse življenje, mislim, tist trenutek in naslednjih mogoče par let samo manekenstvo, se odpovedati celo študijo, ne, tam so me zelo spraševali, ali res želiš biti model, ali želiš biti želiš študirati, ne. In jaz sem pa rekla, ja, jaz bi rada oboje, ne.
se rekli, oboje ne gre, ne? In potem te tudi tam jemljajo tako, kot aha, se ona bo to študirala, ne misli resno, ne? Tudi punce, sem videla to razliko, recimo pri puncah, ki so prihajale iz Ukrajine, iz Romunije, iz Bolgarije, iz Rusije, jim je bil pa fokus samo to, ne, in so bile zelo, kako se reče, borbene in zelo so tekmovale med sabo, ne, katera je dobila katero blagovno znamko, kaj dela druga, tako, no, in ponovadi smo, nas je živelo pet punc skupaj, ne, in to pa zna biti kar težavno, problematično. Ja, ne same, bom rekla. Tako da sem se jaz potem vrnila in še vse in takrat nekaj obiskovala. Ekonomijo pa sem pa res šla čez lužo, no, še malo pogledati. Pa je možno v tem svetu sploh stkati neke medosebne pristne odnose? Ja, to je mene motilo, recimo, ne. Ker tam sem si recimo, našla samo eno prijateljico iz Švedske, Švedino, še danes imava včas, imava stike, sicer pa ne. Vsi se samo ženijo za nek uspeh, za neko slavo. Verjetno je prisotno meni, veliko grebatarstvo, tako, ne? Tako, ja, kar pa meni ni to pomenilo, ne. Jaz sem želela iti malo v Milano, samo pogledati, kako stvar deluje tam, se kaj naučiti od tega in iti naprej, ne. Z drugim svojim ciljem, ki je pa bil, da vse najdem tisto neko mojo kariero, v kateri bom uspešna in bom tam gradila in vlagala svoj čas in energijo. Pa so v tem svetu mode ljudje, ki nudijo mladim puncem, ki še niso polnoletne, neko podporo, jih usmerjajo? Ja, zato so agenti, ne. V bistvu, če ti imaš nobenih izkušenj, prideš v neko agencijo, ki se ukvarja z modeli, in te usmerijo. Najprej moraš imeti svojo kot portfolio, ne, book se reče, fotografije, s katerimi ti prideš na audicijo in lahko naročniki vidijo, kaj se lahko iz tvojega obraza lahko prelevi, ne, v kaj vse se lahko preleviš in tudi kak tip modela si, za kakšen trg, za kakšen tip reklam, kampanj in tako naprej. To je tvoje orodje, no, danes ne nosijo več tistih težkih bukov, ne, ampak je to vse digitalno. Tudi važno je, koliko sledilcev imaš na Instagramu in vse to za določeno delo, ne. Tako da se je tle kar spremenilo, no, s porastom tega socialnega omrežja. Potem, ko narediš ta book, te pošiljajo na audicije, ki jih prejmejo agencije od različnih naročnikov, vendar tle je že specifično, ne, se pravi, za eno delo se rabi blondinko, modro oko, za drugo rdečelasko in tako in drugačno. Včasih moraš znati tudi kakšno, ne vem, smučati, ali pa da znaš psi ali pa s kakšnimi drugimi živalmi, da si jih ne bojiš, je važno. Včasih na kakšni višini delaš, recimo, ne, fotografiraš. Tako da to delo modela je kar izzivno. Vsakič je nekaj novega, ne. Ponavadi te vedno zebe, če si, skoraj nikoli ti ni prevroče. Zagotovo je tudi naporno, ne? Ja, je naporno. Hočem glih to, sem hotela povedati, da vsak misli, ah, se to delo modela, malo se slikaš, tam pa je, ne. Ni ravno to, ne. Ti moraš biti cel dan pač res fokusiran in biti pripravljen tudi fizično. Včasih ne delam z ljudmi, ki so ti simpatični, tudi to, ne. Tako da, ne vem, ponavadi se vedno obratno fotografira. Za poletje se po zimi, ne, slikajo stvari, ok, če nisi v studiju, to je ok, ne, ampak tudi že v kopalkah smo bile zunaj na mrazu in tako, no, zanimivo. Ampak časoma se verjetno privadiš, ne? Ja, se navadiš, ker kakorkoli je to ena šola za življenje, ne, biti model, te spravi v različne situacije, ne, različne stike z ljudmi in v različne vloge se moraš dati, ne, to meni bilo najbolj všeč, ker si vsakič bil nekaj drugačnega, ne, si imel drugo frizuro, drug make-up, druga zgodba, drug set dizajn je bil,
druga tema in ta preobrazba, no, v teh, v tem delu mi je najbolj všeč. Ampak zagotovo ste na tej poti manekenstva doživeli veliko lepih stvari, sicer pa ste okusili tudi grenko plat življenja in sicer pri 26 letih, če se ne motim, ste zatipali bulico, odšli k zdravniku in sprva niti ni kazalo na neko resnejšo stvar. Kako se je potem odvijala diagnoza? Ja, to se je zgodilo že potem, ko sem jaz prišla nazaj za Amerike in sem že bila vpisana na fakulteto za dizajn. Sem tudi delala že na raznih projektih. Zatipala sem bulico in sem šla k osebni zdravnici, ki me je pomirilo, da to nič ni, da sem še premlada in da naj se ne sekiram, naj malo opazujem. In me poslala domov. Ne? Ampak kaj vam je potem vas je gnalo v sebi, da ste šli na nadaljne raziskave? Čez nekaj mesecev v bistvu ta bulica bila čist enaka, ne? Čez nekaj na zimo, ne? Zanimivo, se je pa dvakrat celo povečala, ne? Od prejšnje. Zelo na hitro, ne? Mi je bilo sumljivo, ker ponavadi se druge tvorbe ne povečajo tako hitro. Sem šla nazaj, sem povedala za težavo in je rekla, nič ni, ampak dobro, dajva iti na nadaljno preiskavo, da boš pomirjena. Ne? Takrat sem šla v Ljubljano, kjer so takoj naredili punkcijo in rezultat je bil že čez 3 dni. Jaz sem pa že nekako slutila, da to ne bo glih najboljše. Ne? In takrat je tudi zdravnica, ki mi je morala povedati ta rezultat, bila bolj prestrašena in presenečena kot jaz. No. Kako pa ste vi odreagirali ob tem, ko ste izvedeli za rezultate izvidov? Kako ste odreagirali v tistem trenutku? Jaz sem bila kar malo v šoku, zunaj je padal, gledala sem čez okno, zrnica je bila takole, ker sem jaz povedala, sem rekla, ni dobro, a ne? Sem jaz začela ta pogovor. Ne? To je bilo zelo zanimivo, ker ona niti ni upala pogledati v oči, je tam zlagala papirje in tako. In je pa rekla sama, ja, ni tako, kot smo si zamislila. Ne? Sem jo to zoko, snežilo je in je bil zelo lep prizor, romantičen. Mene pa v bistvu zadelo nekaj, v čemer nisem imela pojma, ne? Če lahko tako rečem. Sploh, ne vem, pri tako mladem človeku, da se mora s tako stvarjo ukvarjati, je kar velik podvig, ne. Takrat sem takoj poklicala fanta, se spomnim, in je bil čez 2 minuti pri meni v zdravstvenem domu, kar je zelo blizu delal. Znam pa nekako skupaj te informacije požirala od zdravnice, ki mi je razlagala, kaj vse me čaka. Ne. Jaz sem takoj šla v ta projekt, ja, kot vsak drug. Ne. Ok, takšna je situacija, to je zdaj, to se je zgodil, ne, in tako gremo naprej, kaj vse me čaka. Mi je že približno povedala, vendar sem potem ker bi to samo zdravstveni dom, je potem napotila na Onkološki inštitut in sem tam imela vse raziskave, preiskave naprej in bila čez en teden že na kemoterapiji. Ne. Zelo hitro to potekalo. Kako pa ste to novico delili s svojimi ožjimi člani, prijatelji? Vam je bilo težko o tem govoriti? Ali ste rabili sogovornike, podporo? Ja, na začetku je bilo v bistvu mene bolj strah za njih, nekako bo je to, da jim bom jaz na čim lepši način, da ne bojo se oni preveč strašni, ne. Bolj tako, zato ker jaz sem bila prepričana, da bo z mano vse v redu, še to zdravnico, ki mi je povedala, ne, za diagnozo, sem jaz mirila, gospa, vse bo v redu. Jaz verjamem, da bo vse v redu. Ona je bila pa na pol solzah, ne, jaz sem bila pa tako, sem kar, bom rekla, pogumno, no. Sicer imaš potem krize vmesne, ne, ampak je pa to tudi čas, ko se posvetiš sam sebi, ne, in se mi zdi to zelo koristen čas, no. Ja, k mami sem šla takoj v službo, sem ji tam povedala, ne, in je bilo že malo sumljivo, zato ker jaz
službo, kar tako k njej ne pridem. Ne. Tako da se mi zdi, ko enkrat mami poveš, da je malo odleže, ne, to je najtežje. Nič, potem sem pa tako, ker sem imela stik s kakšno prijateljico, sem mi povedala naravnost, ker se mi zdi, da je težje, vsaj za me je bilo težje, če sem jaz to skrivala na vsem in, se, in bi se nekaj izmikala nekim odgovorom, zakaj me ni, zakaj ne morem priti tja in tja in tako. Tako da sem povedala, so bili kar šokirani, ja, sploh, ker je spet, ne, za tako mladost. Na odob, ja. Ponovat misliš, ah, to tam starejše, ne, nad 60, 70, recimo, to sploh ne pomisliš, ne, in moram reči, da vse ne vejo ljudje, kako reagirati, ne, sploh mladi, ne. Pa so znali vaši prijatelji odreagirati? Ste dobili to potrebno pomoč ali se vam zdi, da se morda, ker ne znajo na prav način pristopiti, odmaknejo? Ja, eni se niso pač javili sploh, ker so verjetno drugi slišali, ne, pa so bili pol tako ok, ne, pomireni s, to, s tem, da zdaj vejo, kaj je, ampak niso pa me upali poklicati, kar verjamem, da ne. Jaz sem pa tudi, tako lahko rečem, tist čas, kar mi je potrebovala, ne, meni, ker če bi jaz koga potrebovala, bi ga že poklicala, ne, pa bi mu, pa bi jaz prva navezala stik, ampak tist, ki me je hotel poklicati, me je, ne, in sem bila čist zadovoljna, tako. V bistvu so mi kasneje, ne, povedali, to bo navati tako, ne, kasneje, še po kakšnem letu, še danes, recimo, 7 let je že od tega, mi reče, joj, veš, koliko sem jaz takrat mislila na te ali pa mislil, jaz koliko sem molil, ne. Tako, zanimiv, ne, pošiljajo dobre misli. Tako, tako včasih shecam, da mi celo vesolje pomaga pri tem, no. Kaj pa proces zdravljanja? Ste imeli skozi sam proces kemoterapije kakšno večjo stisko, strah? Je zanimivo, da ponavadi ljudi najbolj strah te kemoterapije, slabosti in pa odpadanja lasa, uh-huh. ne. To pač za me ni predstavljalo nobenega, res nobene večje drame, ne, tako rečem. Jaz nisem tist tipični morda bolnik, no, ki se sooča, sicer se vsak seveda po svoje sooča, ampak jaz sem se na kar optimističen način, no. Lasje so bili že po prvi kemoterapiji, na začetku druge ti že kar odpadejo, vmes je 3 tedne. In vem, da sem se v bistvu pobrila, najprej sem se posilila na kratko, sem šla k frizerju, sem mu povedala, zakaj ne more, ker je bilo hecno, ne. Jaz sem skozi temi dolgimi lasmi, na fotografijah in tako, za modela je le to neko orožje, ne, s katerim se predstavlja svetu. Postrigo mi je lase in potem sem se še pobrila in sem se počutila odlično, ne. Tako dobro, da sem rekla, da se pa moram fotografirati in to ovekovečiti. No, in smo pol res naredili fotografije, modne fotografije, ki so bile tudi v modni Jani objavljene potem. Vsem, da eni so mislili, da nosim masko čez glavo, ne, da je v bistvu to ni zares gola glava, ampak je bila pol, ki so začeli brati intervju, so videli, da ni maske. Same kemoterapije pa s prvi pa drug dan te kar izčrpajo, se pravi, ti je res zelo slabo, ne. Potem pa priješ počasi k sebi. Ješ tisto, kar ti paše. Jaz sem si zelo zaželela zelene hruške sred zime, ne, in je moj fant takrat tekel po celi Ljubljani in mi našel te zelene hruške, ker imaš tako tak specifičen apetit, ne, ne paše ti vse. Se pravi, to je trajalo 6 ciklusov, potem pa še operacija in pa obsevanje. Veliko ljudi, ko premaga neko hudo obliko bolezni, reče, da na življenje gledajo z drugega kota. Je tudi pri vas tako? Ja, to vprašanje sem slišala v tem mesecu žene. Ja. ampak nekaj ne moreš najdeti vsakič drug odgovor. Nek odgovor je vedno isti. V bistvu bi bilo hecno, če bi prišel iz takšne izkušnje isti, ne, ven, ker le to vpliva na tebe in
nekaj ti vzame, veliko ti pa tudi da. Jaz to tako gledam. Danes, kaj delam drugače, delam to, kar me veseli, se družim z ljudmi, ki mi dajo energijo, ki me ne črpajo. Kaj pa tisti ljudje, ki vas, vam črpajo energijo? Kako pa, na kakšen način z njimi delate oziroma jih odslovite? Enostavno nimam časa. Ne. Pač prosti, res ne morem, hvala. Včasih sem vsem ugodila, ne, pa sem rekla, ja, v redu, pridem, ok, bomo naredili to, ono tretje. Ne. Nekak ne možeš ne, ne, ampak danes pa bolj selekcioniram in prioritete so, ok, kaj je zate pomembno, kaj te bo veselilo, ne, kaj ti bo dalo tisto notranje zadovoljstvo, ne. Nekaj, kar te bo pustilo bolj praznega, ne, verjetno ni koristno zate. Tako da hitro najdeš, potem zašteješ, ne, stvari. Je pa tudi res, da recimo ljudje vejo za mojo izkušnjo in ne jamrajo, tako meni bom rekla, da ne. Ali pa v svojih problemih preveč tako, ja, nek konstruktiven pogovor, da rešimo neko stvar, ne, da je oboje stransko potem, da si nekak zadovoljni, nisi izčrpan. Taki pogovor je ja, ne, če pa tisti pa kar ni enostavno več, ne. Enkrat me je ena prijateljica začela govoriti res o nepomembnih stvareh, pa koliko je to grozen problem, ne, za njo. Pa rekla, a ja, no se, kaj bom jaz tebi govorila, ne, na ta način. Oni pa to že sami se mi zdi vejo, pa pol ne pristopajo k meni z enimi takšnimi čist zame nepomembnimi stvarmi, ne, problemi, tako da. Ste pa tudi aktivna članica organizacije Ropa Dona. Na kakšen način prispevate k tej organizaciji? Ja, to je bila moja tudi ena taka roka v času zdravljena, zato ker jaz nisem poznala nikogar, v bistvu, ki bi se soočil s to boleznjo sploh v moji starosti. In sem se ravno obrnila na Evropo Dono, na Združenje Evropa Dona in tam našla danes zelo moje dobre prijateljice. In sem se počutila nekak, ok, doma tam, ne, in varno, zato ker vedno na tej bolezni slišiš samo slabe stvari, se pravi, misliš smrt, konc. In vedno, kadar slišiš za te tri črke, ne, jaz vedno rečem tri črke in rečem temu, da so to spremenjene celice, ko slišiš za bolezen spremenjenih celic, je zelo, misliš, že črna scenarija, ne. Ampak potem, ko sem pa pristopila k Evropi Doni in spoznala punce, ki smo se res neverjetno ujele in si delile v bistvu težave, strahove, se pogovarjale, družile in je vse bilo lažje, ne. To ste imeli srečanja, kako zgleda ta pomoč? To je bilo čisto tako. Jaz sem jih poklicala, ker vsak, ki se sooča, tudi s tudi v družinski člani, če ima kakšno vprašanje, stiske ali pa ne vejo, kam se obrniti za kakšno stvar, je tukaj Evropa Dona, ki pomaga. Svetovalni telefoni so na spletni strani. In so me oni v bistvu potem napotili, so rekli, aha, lahko pa ti dam kontakt od te pa te članice, ki je toliko stara kot ti in se boste videli pogovorili in dobili. Ne. Tako da oni so tudi za tiste, ki želijo, so posredniki. Ne. Neki povezovalci. Tako, neki povezovalci in danes sem tudi jaz ta. Ne. Se pravi, sem rabila takrat pomoč od nekoga, od neke ženske in danes jaz dajem to naprej, no, recimo pomoč. Danes me tudi prek Facebooka že najdejo, pa mi pišejo tako. Pa je veliko teh mladih punc, ki zbolevajo za to boleznjo. Imate kakšen podatek? Ja, v bistvu po statistiki bi imela samo 1% možnosti, da zbolim pred 30 letom. Ne. Tako da jaz to spet obrnem v neko pozitivno, pa rečem,
da smo v jagodnem izboru in da imamo veliko čast, ne, da smo tudi danes lahko tle in da osveščam ljudi in v bistvu uresničujem neko, nekaj tudi tvoje pol poslanstvo, ne, do konca življenja. Ne. Kar je to dobro, sploh če želiš o tem govoriti, če ti ni problem in če lahko s tem pomagaš in posledično rešiš kakšno življenje, pa sploh zmaga. Ne. Skoraj so že pri koncu, še čisto za konec. Kaj vi sebi želite za življenje? Jaz sebi drugim želim od 7 let nazaj samo še zdravja. To je to. Zato, ker zdrav človek ima 1000 želja, ne, in jaz imam še 10 000 želja. Bolan človek ima pa samo eno, ne, biti zdrav. Ne. In tako res je, tudi za rojstni dan danes sem želim zdravja, ne, hecno. Ker ponavadi je to vedno moja pokojna babica, zdravje, ne, pa ok, zdravje, ko prideš v njena leta nekak, ne, ampak vedno tudi rečem tako, da je to bila dobra potnica za življenje naprej, ne, ker se pri 30 letom so se mi zgodile že ene par takih zelo pretresljivih dogodkov, ki te malo spremenijo, te malo izoblikujejo in so za naprej dobra popotnica, da lahko se z problemi na ta način, kot sem se jih lotila ob diagnozi in ob zdravljenju, lotevam še ostalih no, problemov v življenju, ki pridejo. Vendar poskušam to malo vse na en tak humoren način, če se le da, in skušam, da se mi ne dotaknejo ene stvari, vsak dan, ki niso tako zelo pomembne. No. Tudi mi vam iskreno želimo še naprej veliko zdravja in veliko uspehov po poti, kateri stopate. Hvala. Mi se gledamo preko našega YouTube kanala zopet prihodnji mesec, do takrat pa lepo se imejte in nasvidenje.